En lep nepremičninski pozdrav. Danes iz nove lokacije imamo gostujočo nepremičninsko kavico. Nahajamo se v hiši, ki jo prodajamo oziroma ki jo najdete v naši ponudbi na www.galea.si. V primeru, da te hiše ne najdete v naši ponudbi, to pomeni, da je žal že prodana. Seveda pa lahko prebrskate po ostali ponudbi in najdete pravo nepremičnino za vas. Dohodnina od dobička iz kapitala. Verjetno se sprašujete, kaj je to? Je še to en novi davek mogoče na nepremičnine? Ne, vsem poznan davek na kapitalski dobiček. In danes si bomo pogledali, kako se obdavči ta davek na kapitalski dobiček oziroma kako se obračuna, kdaj ste oproščeni in seveda kako ga lahko zmanjšujete. Torej, kaj pomeni kapitalski dobiček oziroma dohodnina od dobička iz kapitala? Gre za obdavčitev pri odsvojitvi nepremičnine, ne glede na to, ali je bila nepremičnina prodana v spremenjenem stanju ali v nespremenjenem stanju. Torej, ne glede na to, ali ste jo obnovili ali je niste obnovili, torej, da ste jo prodali v takšnem stanju, kot ste jo kupili. Plačuje pa se na razliko med pridobljeno in odsvojeno vrednostjo. Pogledali si bomo seveda vse skupaj tudi na primerih, da bo seveda lažje razumljivo. Dostikrat stranke mislijo, da bodo plačale kapitalski dobiček na celoto, vendar temu ni tako. Plačuje se samo na razliko. Pa poglejmo v praksi. V primeru, da ste kupili nepremičnino za 100 000 evrov, prodate jo za 150 000, boste plačali na 50 000, torej na to razliko, ki ste jo naredili, plačali torej ta kapitalski dobiček. Napovedi ni potrebno oddajati v primeru, da je vaše lastništvo oziroma da ste lastnik nepremičnine že več kot 15 let. Stopnja davka v višini 25% se vsakih dopolnjenih 5 let zmanjšuje za 5%. Kaj to pomeni v praksi? Po 5 letih plačate 20%, po 10 letih plačate 15%, po 15 letih pa, kot smo že prej omenili, ne plačate nič oziroma ste oproščeni. Napovedi ni potrebno oddajati. Kdaj ste v celoti oproščeni plačila kapitalskega dobička, torej dohodnine od dobička iz kapitala? In sicer v primeru, kadar ste na nepremičnini prijavljeni zadnja 3 leta, tam dejansko bivate in ste dejansko lastnik. V primeru, da imate začasno prebivališče na drugi lokaciji, niste oproščeni, torej ne morete te oprostitve uveljavljati. Zato jaz vedno svoje stranke opozarjam, kadar začnemo nepremičnino prodajati, naj se ne prijavljajo na drugem naslovu, zaradi tega, ker morajo ob podpisu pogodbe, torej ko so nepremičnino prodali, biti tam dejansko zadnja 3 leta prijavljeni, tam dejansko bivati in biti lastnik. Torej ne velja, če ste vi bili prijavljeni tam pred 5 leti, 10 let. Kako še lahko zmanjšujemo ta kapitalski dobiček oziroma dohodnino od dobička iz kapitala? V primeru, da smo v nepremičnino investirali, smo recimo obnovili in podobno, torej za stroške vzdrževanja investicij in podobno, predložimo račune davčni upravi in nam bodo seveda zmanjšali osnovo za davek. Tukaj bi vas pa opozorila, da morajo biti računi na vaše ime, ne na ime vašega dedka, strica, babice in ne predložiti računov, ki niso dejanski, zaradi tega, ker davčna to pregleda. Torej, ne dajati računov za 100 kvadratov parketa, če smo imeli garsonjero, v katero gre morda 20 kvadratnih metrov parketa. Goljufanje, bomo rekli, da se tudi nikoli ne izide. Napoved za odmero davka na kapitalski dobiček moramo oddati v 15 dneh od podpisa prodajne pogodbe, torej kar smo nepremičnino odsvojili. Kje? Lahko na linici davčne uprave, po pošti ali preko spleta. Z globo od 250 evrov do 400 evrov se lahko kaznuje posameznik, ki seveda tega ni vložil. Z globo od 400 evrov do 15 000 evrov pa se lahko kaznuje posameznik, ki je seveda navedel neresnične podatke. Zato res pazljivo. Seveda imamo pa tudi nepremičninski posredniki, ki delujemo na trgu že več let, tudi zelo veliko izkušenj. In poznamo tudi razne skrivnosti, kako ta kapitalski dobiček zmanjševati, seveda ne goljufati, ampak v primeru, da prodajate nepremičnino opremljeno, se lahko navede seveda vrednost same opreme v prodajno pogodbo in se spet zmanjša sama osnova. V primeru, da ste nepremičnino pridobili z dedovanjem in je to prvi dedni red, lahko seveda tudi tukaj delamo popravek vrednosti na dan pridobitve. Vse te male skrivnosti pa nas
kontaktirajte, ker vse te primere je tudi potrebno reševati individualno. Za več nepremičninskih nasvetov nas seveda spremljajte. V primeru, da je kakšno dodatno vprašanje na to tematiko, bomo veseli vaših komentarjev. Za danes se poslavljam od vas in od te nepremičnine in se vidimo prihodnjič.